dan, gospod Simon Popek, selektor filmskega festivala v Ljubljani. Danes se začne. Tako je. 19. po vrsti. 19. Tvoj vaš drugi? Moj drugi, lahko se tikam. Ok. Kaj bo, bo kaj drugačena selekcija, ki je bilo lansko leto, če druga ali še vedno nekaj osebnega izbora, nekaj, koliko smo bravno vlogali? Ja, ja, no, filmski festivali so odlaga hecna stvar, ne, lahko jih vzamoš kot zelo osebno stvar, lahko jih vzamoš pa v dobrobit javnosti, ne. Zdaj, LIF je od samega nastanka nekak dost odvisen tudi od občinstva, naš budžet je dost temeljit, torej tudi na prodani kadar, tako da je treba malo misliti tudi na publiko, da bo zadovoljno, da bo prihajala v čim večjem številu, ker sicer bi ga lahko tudi enkrat mogoče ukinili, če bi šlo stvarno izdelno, ampak hvala Bogu, obisk ostaja isti, očitno je to kaže celo, da bo močno še narastel, vsaj kar se tiče predprodaje, ki je odlična. Tako da jaz vedno iščem no, neko srednjo pot, torej med mojimi osebnimi fetiši, ne, in med mainstreamom. Ja, recimo. Se ne mislim mainstream, ja, bolj voda, ampak bolj tako rekel, jaz sem lani dal, ne, tako, paš lani, kot, kad sem je prvi festival sem malo hotel stestirati občinstvo, sem dal recimo dva hollywoodska filma, čist frišna iz Beneškega festivala, to so takrat Mike Clayton pa v Dolini smrti, pa se je izkazal, da publika nekaj blazno, ne, vtripala, ne, bilo, mislim, obisk je bil zadovoljiv sami, pa tisti, jaz sem mislil, da bodo stropa visel, ne. Tako da, lifovska publika se mi zdi, da vendar išče nekaj mačken, drugačnega, ne, če še posebej, ker vemo, da med letom ponudba v kinih lahko bi bila boljša, ne. Tako da, pač nekateri je ostalo v teh 14, oziroma zdaj v 12 dneh ponovno, ne, in hoče videti čim bolj nekaj, kar pač med letom ima šanse videti. Dava najprej te osnovne podatke. Kje, dok daje? 12. do 23. november, ki je v Ljubljani v petih kinih, se bo dve dvorani v Cankarju, Linhartova Kosovelova, Kino Ljubovič, Kino Komuna, Kino Dvor. Tako kot lani, tudi letos v Mariboru z dvema projekcijama na dan. Festivalska centra bosta torej v Cankarjevem domu, v drugem predviru, kjer imamo spet ta lounge z muziko, s ponudbo, z salonom za relaksacijo in pa letos bo predvsej bolj angažiran tudi Kino Dvor, predvsej v večernih urah so vsi vabeni, da tja tudi delo, torej da spoznavajo goste, spoznavajo režiserje, igralce in tako dalje. Festival, kategorije. ABC, prva kategorija, druga, tretja kategorija, to sem malo bral. Prva kategorija, ABC. Te fora na vlogu. Ja. Kam spada LIF? Kako je to, kako so se v posvetu lepo razdeleni po teh nekih prvo kategorij? To so take umetne forme, no, pač, torej največ kategorijo, da so A festivali, torej Kan, Berlin in Genetike. Mm-hmm. To so trije festivali, ki so Alfa in Omega, iz teh treh festivalov jemlje večina vaših festivalov. Zdaj, v teh letih se je potem poskušalo še parim festivalem se dokopati do A-statusa, kot so Karlovi Vari, pa Slot festival, ali Kairo, ampak to so, jaz sem bi tam lahko rečen, da to se ne more primirati s tem, kar je v Kano, pa ne tako. Tako da to so neke umetne tvorbe, no. A, B, C, mi smo Kobajagi B, ne vem, ampak jaz dost na te kategorije ne dam, pač meni je pomembno, torej, da je festival dober, kvaliteten, da se dobri filmi prikazujejo. A festival, bom rekel, je festival, ki ga obiščajo A zvezdniki, se pravi hollywoodska smetana, rdeča preboga. Zdaj smo v teh zvezdniki, ja. Pa ljudi, ko imajo problem, da ni festivala, če nimaš kakšnega zvezdnika, ne? Ampak nekako, koliko budžeta, če hočeš približno eno znano, pol znano ime prebrati? Ni problema, George Clooneyja dobimo, ne, 100 tisoč evrov na mizo, pa pride za 4 ure, mediji od tega ne bi imeli nič, oboževalci še manj, publika tudi nekaj dosti. Jaz se spomnim tega Bena Afflecka izpred dveh let. Tak šel tam so naredili, nihče ga sploh videl ni, bojda. Na žur je prišel za 15 minut, bil je
astražen z 20-metrskim kordonom, tako da to za me pač ni, ne vem, če to za ljudi veliko smisel festivala, ne, potem to pač za me ni. Seveda je zdaj obstajal pač zvezdniki više ali pa niže kategorije, zdaj v Zarajevske, na Zarajevskem festivalu jim je to uspelo. Tako dosti simpatično spest. Samo je tudi verjetno bilo malo na ključe dogodkov. Ne? Ha, ja. Da so ljudje bili takrat bolj po vojni občutljivi, no, sej, ne samo Sarajevo. To je tudi moja teza, torej, da je Sarajevo veliko seveda uspel na nek način kapitalizirati to slabo vest, tako da karnički slabijo, ne, to pač oni so... Hvala Bogu, da je vsak tako. Ampak se pa po drugi strani, se pa sami prebivalci Sarajeva zelo pritožujejo, da čak, da to sploh ni festival mestni, da to sploh ni festival za njih, tako da so pa tudi. Vesta Šolta je tudi nosi sabo tudi en potem bolj negativen znak. Bral sem isto blog, pišeš ob samem Lifu, prav Lif blog, pa imaš gor 4 naslove. Gomora, razred, občudovanje pa tišina pred Bahom. Kaj so te 4 naslove? To so 4 naslovi. Torej, za torej, en naslov je ta, ki si ga vsi želijo videti, to je Gomora, ki je že razprodana, tako da smo že morali organizirati še eno dodatno projekcijo. Razred je film kot kranjski zmagovalec, ki ga vsi pričakujejo, da bo to na Lifu. Kranjski zmagovalec je vedno tudi popularen. Tretji naslov je bil Občudovanje, to je recimo malo manj znan naslov, ki pa ga je posnel pač renomirani avtor in se ga spodob, da se ga prikaže. Torej neke občinstvo, ki vendarle bolj spremlja film, bo to poznalo in ga bo hotelo videti. Tišina pred Bahom, to so pa že te, ne? Osebni fetiži, moj najfilm festivala, ki sem ga seveda dal noter, ne glede to, mene ne zanima, ali bo 5 ljudi noter. Ampak se je izkazal, da bo očitno krasen sprejem, ker tudi take eksperimentalne forme znajo ljudje sprejeti. Lani nisem mogel govoriti, ker smo vrteli ta omaž Jamesu Benningu, res ekstremno eksperimentalnemu ameriškemu avtorju. Jaz sem se bal, kako bo, ne. Ka on je bil gost festivala, sem rekel, a bi dal vsak film enkrat tam sprejeti, a dvakrat, še dal enkrat, a bo vsaj 20 ljudi došlo, ne, pa si je skazal, da je to dvakrat kinoteka napomena, tako da v tem smislu me lifovska publika blazno presenečena, ker so dejansko sposobni ne, od ultramainstreama iti gledati pa do res ne, stvari, ki so zelo na robu. Koliko kart bo letos prodanih? Bo padel rekord spet, koliko si začetka rekel? Predprodaja je rekordna. Do včeraj, ko smo nekaj s predprodajo, je bilo prodanih 30.200 vstopnic. Tako da, vsi upamo na najboljše. Jaz mislim, da bomo spet presegli 50.000 obiskovalcev. Namreč mislim, da smo enkrat smo presegli ta limit. Reacija nekaj gibla, kot 49.000, recimo lani od toka. Festival nobenega hollywoodskega zvezdnika, festival C kategorije. B recimo, B. Okay. Mislim, aj še kakaj kar. Kart je dovolj in tudi filmi, ki so kobajagi razprodani, vedno je en kontingent kart rezerviran za novinarje, za gosti festivala. Te karte nikoli do konca niso oduzeti oziroma jih ne dvignejo, tako da če prijete 15 minut pred začetkom filma, imate vedno šanso, ker vedno bo stala nekaj 20-40 kart. Tako da, v principu film ni nikoli razprodan do samega začetka, tako da ne obupujte. Spravo tudi tisti, ko šli imate kart. Točno tako. Ni neka umetnost prijeditelj. No, se pravim, so filmi razprodani vsekako, mislim, torej, ko se film začne, tako da se pravi, morate se malo zagrepsti pred začetkom, torej, hočem reči, da te karte, ki so rezervirane, se sprostijo 15 minut pred začetkom filma, tako da če ste sede vrsta, ki bo čakala na te karte, je lahko daljša ali krajša, ampak načeloma, no, če ste ustrajeni in dosti zgodni, se da prijeti to. Če spalko prespite, pred kinom, recimo, da pridete. Kako prospite, ni tako klika Woodstock, no, ampak vsi težimo k temu. Ok. Jedno, če se upam, da bo rata. Hvala.